this bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Dobro jutro, Kiki family. Kaj dogaja? Malo še je jutranjo, smo še zaspani. O, mami! Zdaj si kuhamo kavico, tako fajn. In jaz vam moram povedati, bližamo se 30,000 subscriberov. 30,000 naročitev nas je, Kiki family memberov. Oh my god! Mogoče toti cajt, ko je zdaj bil naložen, toti video, ko ga vi gledate, mogoče je že 30,000 subscriber, drugače pa hitro morate na se naročiti na toti kanal, ker rastemo ko hudič, kaj ste nori, kako delate. Včeraj, ko je bil črni petek, nam so naročila tak pokala za znoret. Vi niste normalni. Pol hudijo nam je svalilo, pol številk nam je svalilo, tako ste naredili, pokupili ste čist vse, tak da sem mogel zvečer o polnoči skinet popuste, ker se je trgalo. Edino smrekice sem še popustil gor znižane, tak da hitro si vzamite svojo, ker je pač božiček, ne, in pač najbolj te znižane, pa si vzamite vsak svojo. Rekordne številke dosegamo, ogledo v 28 dneh. Morate razumeti, v 28 dneh smo mi dosegli več kot 500,000 ogledov. Za Slovenijo, ka 500,000 ogledov, več kot 600,000 ogledov v 28 dneh. Kiki family, vi ste najjači, to je to. In mi si pa tole za kavico kuhamo, ne, jo bomo pili, pa lepo se umirli, pa je to to in bomo nadaljevali z našim dnevom. Ka pa še moramo narediti, je, da rabimo tule spodaj še jaslice. Ne? Ker tak ne bo ostalo, to nekaj brez veze, ne? In rabimo nekaj še podlago, pa jaslice, pa to lepo mah bomo šli v Gošo nabrat, pa še fajn se bomo preluftali zravno pa nahodli. Superca bo. Oaaa, dobro jutro, kdo se je pa jaj zbudil. Kaj papaš? Papaš, kaj pa papaš? Kruheča. Petka. Tak. Sančolo, čakamo tako vedno, da se zrihta. Kristjan je zdaj celi prav, ker si je zobe pobelo sam. Ja. Aha, ja. Zobozdravniki, zdaj, če tole gre, gledate, kjer je od zobozdravnikov, bi me spesali, tak. Zdaj, v komentarju prečakujem, da me bo kakaj zdravnik, zobozdravnik skup skurcal, zato je, ker hlasno si narija, ne? Za eno tenek sem si pobelo zobe, se vi. Ne, če se vi. Limona, pa soda bikarbona, skup zmešaš, pa taki prašek nastane tak mokri. In si s tem ščohaš zobe, ne? In si za eno tenek pobeliš dejansko, ampak to nese sklenino dol in ni glih zdravo. So pa beli zobe, ne? Filmski nasmeh. Harley Quinn, nice to meet you. Pridemo ven, pa Liam že pade po štengah, jel? Ojojojojojojoj. Pokaži, kaj si bil, pokaži hitro, brazjaka hitro gledalcem. O, tule, gor ima plavo, pa malo rdečo na okica. Stopo je mimo iz štenge, pa da rik z glavo če dul, jel? Ja, a fantek je na baterije, pač tak je to. Ta pravi frajer, skozele roke v žep, pa gremo, ne? Ja, v glavnem, moramo iti zaradi po maha nabrati, pa mogoče kako palčko ali pa kaj takega, tako da bo malo bolj lepo izgledalo, ko bo spodaj pod smrekico. Pa kaj bomo naredili ribnik letos? Ne. Tega pa nekaj lani, sem probal nekaj na ribnik noto vmes narediti, če ste gledali prejšnji vlog, pač lanski vlog in je vse šlo adio zaradi tega, ker je zmočilo vse. Kaj si rekel? Nam, nam, nam. Kaj imamo čekarčka, kaj bomo nabrali? Ma. Ja, superca. Lukasa pa žal nimamo zravno, ker je ledeno mrzlo, smo ga dali paziti babici pa dedeko in ja, mi bomo pa te zdaj to zrihtali pa šibnemo hitro vun, ker je kar mrzlo, ampak dobro smo opremljeni, vreje, nič nam ne more, doben mraz. Zdaj pa iščemo mah in gospodična Sanja bo tule povedala, na kjeri strani raste mah. Na severni strani. Na severni strani česa? Dreve, debla. A ne poloble? Malo se zabavamo, seveda na severni strani. Drevesa, bomo dol ščohali, ne? Evo, otroci, učite se! Tam, ki je največ maha gor na drevesi, tam je sever. Gleda bomo pa te maheca tule porejzali dol. Nekaj tak. Kar dosti rabimo, ne? Gre nekaj vredo. Ne, gre. Ampak ja. Ja, take kose. Ene male plahtice so, takle. Take plahtice rabimo, da bomo naredili travo, ne?
ali pa takle na štori, to je jackpot, to je takle polno mehko, ta je taka blazinica, tamo ful vrej naredili. Da še pa Liam hitro zagrabi, še listeke ti, ti še zagrabi listeke, pa vrži, pokaži kak vržeš luf. Trije so bili, ampak profesionalno je bilo. Vrži. Wow, bravo. Pogledajte, kaj maha je. Zvarhani ciker. Vse nas že malo zebe. Ona dva sta se malo igrala v listi, jaz sem pa nabiral. Jeden more delat, ne? Če se eni špilajo. Te pa šivnemo zdaj mino domov. Lijamo se tak nogice odpovedle že. Bogi, mali fantek, pogoši, laufa. Kuma noge dviguje. Zdaj bo pa mami odpovedle noge, ne, ko gre. Kuma en žokl še zravno. Ne me heca, še na poti domov srečam. Štirperesno deteljco, poglejte. Wow. Lejta, kaj se najdo? Štirperesno deteljico. Zmrzjena, je? O, bomo imeli sreče. Na Adi. Ja? Na Adi. Ja. Hitro, ljubčkaj, daj. To je za srečo, veš? In smo nazaj, vun iz Goše, všli. Seboj smo prinesli ciker. Pa še neke kamenčke sem tu les nabral. Tule sem si pa dal pod smrečko stiropor, da bo na stiropori to pač obvlažilo, da ne bo direktna pot vlaga vlekla, ampak da bo na stiropori, ne. Kuljši je in lepši bo tudi zavidet. Tak, zdaj se pa lotimo malo jaslec zrihtat, da bo te picikato, ne. Zdaj pa vi pa hitro en like knopek za toti video. Pa jaz tu lepo kamen nastavo, pa neke boljše jaslece dal. Tule bomo dali jaslece neki. Takle bojo bomo pa lepo tole obdelali okolj. Zdaj pa vse stav samo oblečemo, tako da bi kujtar gor pokrili. Ati je zrihtal. Kaj praviš na Atijevo mojstrovino, ha? Je vredi? Ti boš prvi oceno. Od 1 do 10. 15. 15 je oceno. Kaj ste, anori? Poglejte zdaj. 3, 2, 1, bobnički. Bum! Kak so lepe, niso. Tak pod smrečki, lehko bi še malo več maha prinesel, samo vse ste videli. Zvrhani ceker je bil. Tote ovčke, ko so pa dodatno gor dane, tote bojo pa zihe zginle. Jaz verjamem, ker Liam se bo špila, pa bo delal be, pa bo vse zginle. Ker jih bo odnesel, ropal jih bo. Že zdaj smo jih po celi hiši iskal, ki jih ne najdem, ker se je Liam igral z njimi. Zdaj smo bi vse zrihtali, skoraj vse edino hišo, še bomo malo bolj okrasili, malo več okrasko še bomo naročili, ker to smo pač uporabili okraske od lanskega leta. Zdaj še bomo pa naročili neke dodatne okraske in bomo še dodatno ekstra ukrasili hišo. Jej! Božiča se mi zelo veselimo. Kaj se ga vi tudi? Hitro mi jim napište v komentara, me zanima. Kaj, a ti lepo naredil? Daj tu. Ja, tvoje očke, ja ti uporabo. Teta pa. Pa teta je pa, očke so pa vse je, ne? Jej! Ja, so lepe, ne? Ja, čudo, ja. Ja. Ja, čudo. Dvojo? Ja. Želočki nam že kruljo, Liam prljeti jejst. Poglejte, tati lepi venček je pa naredila moja mama, ka ni lepi. V nedeljo se prežge prva svečka, kak se bomo zmenili? Jo boš ti prežgal? Ja. Pol bo druga Atijova, pol bo mamina, pol pa še Lukasjova. Ja, zdaj smo štiri, zdaj vsaka svečka odred nekoga. Eno idejo sem, da bo spet en prank. Sanja zdaj nese smeti vun in jaz tule iz Liam moje sobe lepo vidim Sanjo spodaj pod streho. Da vam zdaj pokažem, kaj imam v mislih. Sanja gre tule spodaj, zdaj nesla smeti tja na novno stran in ko bo prišla nazaj, jo bom polil z piskrom vode. Zunaj na minus 4 stopin. Spet bo jezna. Boga, Sanja. Hiter moram biti, hiter moram biti. Zdaj pa hiter na streho moram splezati. Oh, shit. Von moram splezati. Vodo sem pripravil. Zdaj pa samo, da še počakam, ker mislim, da je že pride. Tega pa ziher nisi pričakovala. Ne prij, hitro gor se preoblečiti.
Koliki tele sem, da? En like hitro za toti video. A, ti je spet mamina heca. Joj, odpred, ker nima ključa za naj. Kaj? Zdaj pa lahko dehaš, počasi z njimi prejkami. Lahko bi zmrznala z Dunaj. Ja, ne? Kaj, nisem vrej, dobo. Dobro, vse, malo Kristjan ne sram, ampak vred je. Naroče si kikifamily.shop hudija, ki so vrej, tak da, če bote to nosili, vas ne bo premočilo. Hvala, da ste gledali, če ste prišli do sem in če še niste naročili na naš kanal, kaj delaš? Idi, naroči se na kanal, tule stizni, subscribe spodaj, lajkaj video obvezno, komentiraj in vidimo se čez 2 dni. To bo zelo hitro do takrat pa. Kiki Family vas ima rad. Ciao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over, the love that you give